ta zmogljivost, ki smo pripeljali v klinični center, je del rola 2, omogoča rentgensko diagnostiko. V le nekaj urah smo skupaj z pomočjo slovenskih železnic premestili ta kontejner iz vojašnice Edvarda Peperka na lokacijo infekcijska klinika in bo omogočila lažjo diagnostiko pacientov. Vsi pacienti v glavnem so bili poslikani na urgenci. Ta pomoč slovenske vojske nam bo omogočila, da bomo del bolnikov poslikali tudi tukaj. To pomeni, da bomo imeli hitrejšo obravnavo teh bolnikov, hkrati pa bo nam to omogočilo tudi manj stikov med samimi bolniki, tako da bo tudi ta obravnava bolj varna.